Ska. Ja, skakali bomo, ampak ne z nogami. Skakali bomo z daljinsko vodenimi avtomobilčki. In z mano v studiu sta že Grega in pa Tadej, ki sta prišla iz modelarskega kluba RCDC, in Tadej iz Koroške. Tako. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa Tadej je pripeljal s sabo še eno luštno kepico, dlake. Kak je ime? Lili. Tadej, malo boš mogel bliže mikrofona. Okay. Tako, Lilije. Koliko je stara Lili? 4 leta. A ona tudi fura avtočke? Dejansko jih ima res rada. Ja, rada v bistvu teka za njimi. Aha. Ja, okay. Malo popestritve torej z igračami. Je tako. Super. Zdaj, fanta sta prišla v goste, ker zdaj spoznali smo jih že pri nas večkrat, ko so prinesli en kup svojih avtomobilčkov, osvetljenih, velikih, malih, ni da ni. Zdaj pa se, bom rekla, boste predstavili v City centru Celje. In to ne en dan, ampak kar 3 dni. Od jutra do večera. Od jutra, se pravi 3 dni od odprtja do zaprtja City centra. Je tako. In kje vas bodo lahko naši poslušalci našli v City centru? Ja, našli nas boste pod stopnici in tukaj so vse predstavitve. Se pravi na glavnem prizorišču? Je tako. Našli boste pa vse od majhnih džipov do velikih džipov, do pravih simulatorjev, takih tudi, ko dirkajo oziroma ko trenirajo pravi dirkači. No, Dajmo iti od začetka. Okay. Zdaj, mi imamo, najprej vas poznamo po teh daljinsko vodenih avtomobilčkih, ko ni tako enostavno, kot zgleda. Tadej ima tudi avtomobilčke za najmlajše otroke. Res je. In te smo tudi videli lani na Šmartinskem jezeru na otvoritvi. A bojo ta mali avtomobilčki tudi na voljo v City centru v Celju? Ja, seveda, lahko bodo spuščali svoje najljubše Hot Wheelse, lahko bodo prinesli svojega ali pa bo dobil našega. Tako da bo v bistvu poskrbljeno za vse. No, se pravi za vas malo bolj odrasle, oziroma za nas malo bolj odrasle, pa pravite simulator, ta pravi simulator. Kako to izgleda? Kaj to pomeni? Da se lahko noter usedeš? Tako, v bistvu enak tip simulatorja, kot ga uporabljajo pravi dirkači za trening. Gre za izjemno realistično izkušnjo, kjer občutite vsako neravnino, ovinek in pospešek. To v bistvu kot da bi sedeli v pravem dirkalniku, ker takšne simulatorje uporabljajo profesionalni vozniki formule, GT serije, to ko gledate, DTM, Valentino Rossi zdaj vozi tudi to. Tudi sam Valentino Rossi v bistvu trenira na prav identičnem simulatorju, kot ga bomo imeli v City centru Celju. Pa v bistvu vsi profesionalni reli vozniki, preden gredo na progo, v bistvu trenirajo na tem simulatorju, ker to je v bistvu edini trening, ker tudi oni imajo v bistvu omejeno število, koliko so lahko na samem dirkališču, zdaj simulator pač lahko on vozi, ne vem, tudi celo noč, in boste zdaj vsi to imeli možnost tudi preizkusiti sami. Pa bo to vse 3 dni v City centru? Tako, vse 3 dni. Ok, se pravi, če hočete biti ala Valentino Rossi v simulatorju, pridite vsi od jutri pa do sobote v City center Celje, kjer bodo naši dirkači, lahko rečem, sprobali v bistvu pač vse od malih in velikih avtomobilčkov. Zdaj, Grega, ti se nam boš pridružil tudi 21. na otvoritvi Šmartinskega jezera. Ja, tudi pridemo v soboto. Tako, zdaj, lani smo probali iti čez Šmartinsko jezero tudi z ladico oziroma s čovnom, če se ne motim. Z avtomobilom. A ne z avtomobilom. Pa je šlo. Kolesa pa je šlo tja in nazaj. Se pravi, skupna dolžina po vodi prevoženega z RC avtomobilom je 500 metrov. Letos bomo tudi probala to, ali letos se ne bomo potapljala? Letos se ne bomo potapljala, ker imamo še en drug event na Hrušici in imamo pač večino opreme bomo imeli gor, tako da tu v soboto bomo probali pričarati vam, da boste lahko sprobali avtomobile, pa da boste spoznali ta hobi, da ni tak bav, no, da vstopiš v ta hobi in da začneš ali dirkati, ali pa sam voziti, skakati, mogoče zlomiš kaj, popraviš pa sam. No, lamali ne bomo. Tudi recimo v City centru, ko boste prišli, boste imeli na voljo dejansko pač vse. Zdaj, lahko pridajo tudi otroci sprobati mogoče te ne samo Hot Wheels, ampak tudi te malo večje avtomobilčke? Ja, seveda bojo lahko prišli sprobati. Zdaj,
imamo tudi avte take, da so počasni, tako da ne bo problema tudi, ker otroci so tak, da radi pritiskajo 1-0, druga ne obstaja. Znajo včasih kak problem biti, da se komu v nogo zaletiš. No, ampak progo boste imeli pa lepo postavljeno, ali ste jo že postavili, ali še ne? To gremo v bistvu pa danes večer, ko se City Center zapre, v bistvu to postavljamo do poznih večernih ur, tako da bo kar pestro, ampak koma čakamo. Koliko imate pa veliko? Koliko bo velika proga? Aha, v bistvu jih bo več, no, ker bo v bistvu... Več? Več prog bo. Ena bo za te v bistvu za na cesto, bodo, ko se bodo vozili na simulator pa na daljinca, potem bo proga v bistvu za brezpotje, za džipe, potem bo še ena proga v bistvu za malo manjše, v bistvu kot neka drift varianta, Hot Wheels avtomobili bojo, tako da v bistvu res se bo za vsakega se bo kaj našlo. Se pravi, za male in velike otroke po Tako. duši in tako drugače. Se pravi, od jutri pa do sobote, od 9. ure zjutraj pa do 21. ure zvečer, vsi v City Center, kjer boste lahko sprobali vozila, simulator, ni da ni. Kakšna je pa kaj posebnost še za vse ostale? Ker čula sem, da pride tudi ena maskota. To se nam bo pridružil Bumblebee od Transformerjev. V bistvu je zelo realističen, če si znate predstavljati neki 3 metre visokega, ko hodi in dejansko ne veste, je to notor človek ali je to radijsko vodeno, tudi glas je v bistvu od pravega Transformerja, karkoli ga boste vprašali, vam bo odgovoril, je pa zelo prijazen, do otrok, do ostalih, tako da upam, da pridete, pa boste imeli zraven dobre slike aparate, ker vam bo to zavedno ostalo v spominu. Evo, fanta, zdaj bomo naredili malo pauzice, damo eno Riano z njenimi diamanti, povemo vreme, pa se vrnemo, da še enkrat povzamemo, kaj se bo dogajalo 3 dni v City Centru Celje. Pa smo nazaj. Evo, z mano v studiu sta danes Tadej in pa Grega, ki jih poznamo kot modelarski klub RCDC, oziroma Tadej je tukaj tudi iz Koroške prišel. Dobro jutro še enkrat obema. Dobro jutro. Kako sta? Odlično. Odlično. Jaz sem z avtom. S katerim, ki jih imaš fula, veš. Dajte malo pokazati na kamere, kje avtomobile imate dan s sabo. Nekaj se mi sveti. Tole je zdaj približen tak avto, ko ga boste lahko vozili tam na Tak džip. džip na off-road stezi, brezpotje. Gume, mehke, fajn, zmetenje, te prav tako mora biti. Tako da zabava je zagotovljena. Kaj pa je tista zelen, strupen zelen? Zelen je pa nekaj, kar smo skupaj spravili. Nekaj smo čarali in smo naredili tako, da se vsi poznamo igrice, ko se vozijo na volan pa na pedala. Mi smo pa naredili RC avto, da se vozi isto na volan in pedala, gor ima pa kamero, ko gledaš na televiziji in je neka ful dobra izkušnja, kar smo zdaj ugotovili. Tako da, ko se dva spravita za volan pa dirkata med sabo, je to smeha, v glavnem, dva kolega. To moraš doživeti, težko Res, se to opiše. Okay, lahko to doživimo zdaj v City Centru? Ja, Seveda, prav vsi. 2 simulatorja bota, 2 avta, tako da bota lahko 2 kolega, fant, punca, kdorkoli se usedeta, začneta dirkati in ko enkrat to začneta, je težkih dol dobimo. No. Aha, ok. Ker zdaj prihajate v City Center. Od jutri dalje, pa vse do sobote, od 9. ure zjutraj do 9. ure zvečer? Tako. prave ure povedala, Za cel odpiralni čas. Ja. Za cel odpiralni Tako. čas. Najdel vas bodo v bistvu na glavnem prizorišču in tam boste imeli ne eno progo, ampak več prog, po kateri boste lahko dirkali in tudi naši poslušalci zraven. Tadej, zdaj povej, starostna omejitev za obiskovalce, ki bi želeli si probati, tekmovati oziroma dirkati, je ali ni? V bistvu je ni, zdaj v praksi izgleda pa to tako, da pač eni otroci so bolj hitri, bom rekel, in že pri izkušnjah sem videl, da recimo 5 let star otrok tole je dobro furo. Zdaj nekje 5 je neka taka spodnja meja, no, da se to lahko upravlja, ampak res pod nadzorom, ali starš ali eden od nas. Tako iskreno bom pa povedal,
Starejši so bolj doživijo to izkušnjo v bistvu, da vidijo res, da ni to samo neka navadna igrača, ampak je res tisti experience, ko ga v bistvu lahko dobiš. Teda, če povzamemo, starejši si bolj v bistvu uživaš, no. So pa tudi najmlajši v bistvu, pač tisti nasmeh, to se ne da opisati, ko jih vidiš. In zdaj, koliko prog boste imeli? Ti si rekel, da bo tudi off-road proga. Ja, off-road proga bo za te majhne džipe, se pravi, 3 se bojo lahko podili en za drugim po brezpotju in lahko se tudi naredi, da se kdo pride prej čez ta teren, kdo ga prej premaga. Druga še bo za te simulatorje, se pravi za avto na kamero, pa avte bojo še lahko sprobali v bistvu te malo večje, par skakalnic, tako da malo sprobajo, kako to izgleda, malo hitreje tudi, no. Zdaj, dej se prosim pohval, ker čujem neki o Guinnessovem rekordu, da se bo podiral. Aha, ok, če že moram, bom povedal. No, dej, no. Ok. V bistvu smo zelo ponosni, da se je v bistvu že začela, sicer na papirju, v bistvu gradnja, vsi poznate, mi smo si rekli kot otroci, a imaš doma avtocesto, to je tista cesta, to je strokovno se je reče slot car, to je tisti avtomobil, ko gre v tirnico in ko ima samo gas bremzo, ampak to bo v bistvu prav zadeva, profesionalna, večji avti vse in bo v bistvu največja premična steza na svetu. V bistvu bo na sami prikolici bo 35 metrov te steze, samo en tak podatek, za to progo bo uporabljenega 300 metrov kabla, plus ostalih stvari, tako da pričakujemo, da bo gradnja potekala vse 1 leto, no. Kje pa se bo to delalo? Par tisoč ur dela. Imamo eno garažo večjo oziroma delavnico, tako da, ko bo čas dopuščal, v bistvu bomo se to kar lotili, tako da komaj čakam, da jo spoznate in vidite. No, pa to bo premična, smo rekli. Tako, jo boste lahko prepeljali. Da bo tudi nam olajšala delo, v bistvu, da ne rabimo na samemu prizorišču vse to sestavljati, mi bomo samo to priklenili, odhakljali, pa bo stvar damo elektriko, pa že dela. Top. Res. Top. Zdaj, če se vrnemo pa nazaj na City Center. 3 dni popolne zabave z modelarskim klubom RCDC, ampak za male in tudi za nas malo večje, simulator, na katerem vozi tudi Valentino Rossi. Dajte mi še enkrat povedati. To je v bistvu identičen simulator, na katerem vozijo profesionalni vozniki. V bistvu začutiš vsak ovinek, vsak zdrs kolesa, ko daš gas, v bistvu G-force, te v bistvu nalima na sedež, ko zapremzaš, te v bistvu, ne vem, se kar malo strašiš. In je res pravi občutek, kot da bi dejansko sedel v avto, no. In je to res edina, mislim, taka priložnost, ker tega žal ni veliko, ker stvar je mogoče še trenutno malo nedostopna za vsakega. Tudi težko si predstavljam, da bi to nekdo v bloku imel, ker bi spodnji sosed verjetno znorel, ko to malo lopota. Tako da res pridite pa izkoristite to priložnost, da boste lahko vsi preizkusili. No, pa Bumblebee bo tudi z nami, tako da dejte prideti tudi se pofotkati. Pravi Bumblebee pride. Tako. To je treba poudariti. Ja, pravi. Velik je skoraj 3 metre in ko boste to videli, dejansko skoraj da ne boste mogli verjetno, kaj je to, sanjate ali res, ali pa boste pa ugotovili, da v bistvu res in boste uživali. Torej, dragi poslušalci, od jutri dalje pa vse do sobote vabljeni v City Center Celje, kjer vas pričakujejo naši fantje iz modelarskega kluba RCDC in imeli boste na izbiro en kup dobrot z pospeški. Se pravi, rekli smo 3 proge, en kup zanimivosti od simulatorja za ta najstarejše, pa za tiste najmlajše tudi. Pari vse dobrodošli, delovnik pa od 9 do 9, ne? Tako. Cel dan. Ja, nič, pa se vidimo v City Centru od jutri dalje, pa potem naslednjo soboto še na otvoritvi Šmartinskega jezera.